Čas je namreč za hitre lončke. Danes nas v hitrih lončkih čaka štajersko-primorski spopad. Zraven mene so tekmovalci iz osnovne šole Elvire Vatovec Prade. Pri meni pa so tekmovalci iz osnovne šole Kamnica. Primorsko ekipo sestavljajo Neža, Saša in Iva. Na zadnji tekmi ste rekli, da je burja v glavi. Kakšno je pa zdaj razpoloženje? Burja je še vedno v glavi, jo je malo manj, ampak brez nje ne moremo. Kaj pa kakšna trema? Je pozitivna. No, to je dobro. Jaz upam, da bodo vremenske in studijske razmere čim bolj ugodne za vas in da bodo tudi pozitivno vplivale na vaš rezultat. Ja, pozitivni pa upam, da bodo tudi Maj, Amadej in Nika. Maj, ti si pravzaprav edini od prve ekipe iz prvega kroga, ki si prišel sem. Ostali tvoji sošolci pač žal tokrat ni uspelo ravno zaradi karanten. Ampak takrat ste trenirali samo 2 tedna, pa ste imeli odličen čas. A ste zdaj, ko ste trenirali, dosegali še kakšne boljše čase? Ja, dosti več. Kakšen je vaš najhitrejši čas? 50 pa niže. Aha, odlično. No, sabo si pripravil Niko in Amadeja. To pomeni, da verjetno več tekmovalcev pri vas trenira, ja. Ne? Koliko vas je? 6. In se imate dobro? Ja. Ok, srečno. Ja, ekipi sta glede na zadnje rezultate precej izenačeni, kdo bo zmagal pa je popolna uganka. Čez 1 minuto bo pa vse jasno. 3, 4, zdaj! Obe ekipi začenjata zelo suvereno. Ja, se vidi, da je kar nekaj vaje za njimi. S tem tudi več izkušenj in posledično bo boljši čas. Sedaj pa lončki malce po svoje. Amadej že predaja Niki. Bomo videli, kako je spretna Nika. Glede na to, da si je naredila tako lepe kitke, je verjetno spretna tudi z lončki, si predstavlja. Časi gredo lončki radi malce po svoje, ampak nič hudega, dokler ekipi ostaneta zbrani in nadaljujeta s postavljanjem piramid. Ja, Niki se je malo podiralo, ampak zdaj zelo skoncentrirano končuje z veliko piramido in predaja Maju. Zadnja menjava tudi pri primorcih. Zdi se mi, da bo tole šlo na tesno. Tu Maju vklopil turbo pogon. Joj, malce se mu je podrlo. Nekaj zadnja treme, pira. Seveda, pri tako pomembni končnici se zgodi. Osnovna šola Kamnica je že zaključila. In mislim, da imamo zmagovalce. To je osnovna šola Kamnica. Čestitke, vi ste prišli v osmino finala. Čestitke pa tudi osnovna šola Elvire Vatovec Prade.